pa treba tudi zavedati, da zavetišče ni hotel za živali, ampak se sprejme žival samo v primerih, kjer dejansko več ni zagotovljena oskrba živali. Kar pomeni, če lastnik živali ali hospitaliziran, se tudi v drugih primerih, ne glede na to epidemijo, tudi v drugih primerih, če recimo skrbnik ali umre, ali je hospitaliziran, ali je, ne vem, gre v dom za ostarele ali kaj takšnega in nima nikogar, kar pomeni ne svojca, ne sorodnika ali kakorkoli takega, torej da je s tem ne onemogočena oziroma ni več zagotovljena oskrbe živali, se namesti v zavetišče. Tako da pod takimi pogoji tudi zdaj, kar se tiče COVID-a, je to pod pogoji res, da več ni zagotovljena oskrba živali. Torej, če ima nekdo še vseeno kakšno možnost, ali je to kakšen prijatelj, sorodnik, sosed, ne, konc konca obstaja tudi recimo pasji hotelji ali kaj je, če je možnost druge namestitve oziroma kakorkoli drugače urediti zadevščino, je boljše, da se tako uredi, da je namestitev v zavetišče res samo v skrajnem primeru.